Hvala za besedo in lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, slišali smo zdajle, dosežki, pogled v prihodnost, partnerstvo. To so tri ključne besede, ki so tudi nekako rdeča nit te moje predstavitve. Kot je bilo že napovedano, se bom v tem predavanju nekako osredotočila na tisti vidik tistega dolgega naslova projekta, kjer je noter ena beseda vajeništvo. Ne samo neposredno vajeništvo, ampak pravzaprav, ko smo začeli delati evalvacije na področju vajeništva, nam je vedno bolj postajalo jasno, da ne da naslovimo celotno vprašanje socialnega partnerstva, ne moremo povedati nič kaj pametnega o vajeništvu, in s tem smo seveda odprli eno širše področje, ki je izven samo vajeništva, ampak poklicnega izobraževanja v celoti. Tako da zdaj se bom jaz bolj na ta vidik socialno-partnerski osredotočila, nekaj vmes pa bom povedala tudi bolj neposredno, kar se dotika vajeništva. Tegale ne bom ponavljala, ker ste me že vi tako lepo napovedal, tako da bi šla kar na vsebino. Zdaj, pod kakšnimi pogoji je prenos projektnih rešitev v prakso lahko uspešen? Tukajle sem oblikovala nekako tri pogoje. Deloma smo iz njih že izhajali, ko smo snovali vse te evalvacije na področju vajeništva, ampak mislim, da so se skozi celoten proces še bolj nekako izkristalizirali, kako so res pomembni. Pod prvo točko sem zapisala, projektne rešitve je mogoče prenesti v prakso le, če odpravljajo konkretne težave prakse in stojijo na trdni politični podpori. To je verjetno pogoj številka ena in se zdi zelo samoumeven, ampak mogoče ni tako zelo, če pomislimo, da so dostikrat projekti bolj vezani na neke ideje in cilje in tako naprej, ki pridejo iz Bruslja in so finančno podprti z Evropske unije in morda ne naslavljajo konkretno nekih težav, s katerimi se v našem kontekstu srečujemo. In politična podpora tista, ki je na koncu verjetno tudi najbolj ključna. Jasno je, da je nek ustrezen, relevanten metodološki načrt pomemben in nekaj, na kar smo znotraj našega dela, našega segmenta projekta še posebej ponosni, je pravzaprav nek pristop participativnega raziskovanja, za katerega smo se odločili in mislim, da se je zelo dobro izkazal, ker namreč smo skozi njega prišli do zelo konkretnih predlogov in predlogi, ki so bili oblikovani skozi projekt, niso predlogi tisti, ki smo pripravljali samo projekt, ampak dejansko predlogi vseh partnerjev, ki so tukaj zraven sodelovali. Zdaj seveda mi danes govorimo o projektu modernizacije, ki je tekel zdaj v tem času po letu 2021, bi se pa jaz vendarle nekoliko spomnila še nazaj malce, ker vajeništvo smo mi začeli uvajati z letom 2017, takrat je bil sprejet zakon in ves čas od takrat so tekle različne evalvacije. Začelo se je že s CDFOP-ovo evalvacijo, ko je Slovenija zaprosila CDFOP za pomoč, da raziščemo neke možnosti za razvoj vajeništva. Tako da cela serija je tukaj bilo narejenih praktično precej resnih raziskav, zelo veliko. Tukaj smo pridobili podatkov, različnih ugotovitev in nastalo je kar res obsežno gradivo tudi na tem področju in vse te evalvacije so bile široko, tako kvantitativno kot kvalitativno zasnovane. No in to, kar je naša izhodiščna teza, pravzaprav to, kar sem že povedala, spravi vpetost poklicnega izobraževanja in vajeništva v neko širše socialno partnerstvo. Kako je to pomembno, mislim, da mi ni potrebno posebej izpostavljati, ker vsi moji predhodniki, vsi nagovori je pravzaprav bilo to partnerstvo še posebej poudarjeno. Zdaj, tole je malce
ali pa precej poenostavljena metodološka zasnova, ne bom vas te preveč obremenjevala, ampak bi izpostavila rada ene 3 poudarke, da boste nekako dobili vpogled v samo logiko in zakaj so tudi zaključki takšni, kot so. Prvo, kar je, to raziskovanje je bilo narejeno po neki logiki bolj sekvenčnega raziskovanja. Bistveno pri tem je, da smo šli skozi več faz in da smo tiste ugotovitve, ki so bile v predhodnih fazah ugotovljene, so bile potem vključene v zasnovo naslednjih faz. Tako da smo lahko prišli do vedno bolj tistih najbolj pomembnih, ključnih problemov in potem tudi iskali neke rešitve zanje. No, potem sem že prej omenila participatorno raziskovanje, ker pomeni, da vsi, saj vas tudi dosti tukaj sedi, ki ste pri tem sodelovali, kot bi rekla, raziskovana populacija, kot objekt raziskave, ampak zaradi participatornosti ste bili hkrati na nek način tudi subjekti, ki ste zraven pomagali misliti in ki ste zlasti v zadnji fazi pomagali oblikovati priporočila. Potem je pa še ena stvar pri tej metodološki zasnovi, ki bi jo rada opozorila. Od začetka, še izven pravzaprav tega projekta modernizacije, smo se bolj osredotočili na izvedbeno raven. Se pravi, kako vajeništvo konkretno doživljajo šole, vajenci, podjetja, mentorji v podjetjih in tako naprej. Potem smo pa šli vedno bolj tudi do, bi rekla, odločevalske ravni, zlasti v zadnji fazi, kjer smo poskušali kot sogovornike pridobiti predstavnike vseh resornih ministrstev, ki so relevantna za poklicno izobraževanje in za vajeništvo in tudi drugih partnerjev, socialnih partnerjev, tiste, ki imajo nekoliko več, bi rekla, to so na višjih položajih, ki imajo širši pogled in lahko bolje vplivajo tudi potem na samo uvajanje tega v prakso. Zdaj, kot sem omenila, rezultati so vsi objavljeni na spletnih straneh, tukaj tiste, ki ste bolj raziskovalno ali vas zanimajo kakšni posamezni segmenti, si lahko vse seveda najdete. Pripravljeno je bilo tudi eno tako sintezno poročilo, neka vrste sintez, ki je bila obravnavana tudi na strokovnem svetu in jaz se bom danes nekaj poant tudi iz tega sinteznega poročila predstavila. Zaključila bom pa mogoče malce bolj z nekim svojim pogledom. Jaz se sicer bolj ukvarjam s področjem primerjalne pedagogike, tako da bom recimo naredila še en tak svojo interpretacijo bolj primerjalno pedagoško. Zdaj, da ne bom predolga, bom skušala res čim bolj sežeto predstaviti nekaj ključnih lekcij. Izbrala sem 4, lahko bi jih še precej več, ampak potem bi precej dlje časa tukaj sedeli, ampak tiste, ki so se mi zdele nekako pomembne za ta auditorij in tiste, ki se mi zdi pomembno, da jih nekako se z njimi ukvarjamo prihodnje, da bomo res te projektne rezultate nekako spravili v življenje. Zdaj, prvega sem naslovila socialni dialog in medresorsko sodelovanje. Mi seveda imamo več kot 30-letno tradicijo socialnega partnerstva. O tem ni nobenega dvoma, deluje socialno partnerstvo, partnerji ste vključeni v vse pomembne odločitve in organe in tako naprej, ampak skozi naše evalvacije smo ugotavljali, da ta dialog ne živi vedno v polni meri in da obstaja vsaj na nekaterih področjih, nekaterih mestih tudi neko pomanjkanje nekega medsebojnega zaupanja. Zdaj, zakaj je to tako? Ključne ovire, ki smo jo detektirali, je pravzaprav nekaj stvari so nas tudi presenetile, zlasti to, kar imam tukaj najprej napisano, nezadostno sodelovanje med relevantnimi resorji. Mi smo izjemno težko k sodelovanju pridobili zlasti Ministrstvo za delo, mislim, zanimivo tudi danes, nisem zasledila njihove prisotnosti in ta odsotnost sodelovanja je kar ena takšna ovira, ki na več področjih nekako zavira razvoj in iskanje nekih skupnih rešitev, tudi relativno šibko zanimanje strani odločevalcev, konkretno za vajeništvo. In tretja nekako ovira je pa
tukaj sem napisala prenašanje odgovornosti za vajeništvo na izobraževalni sektor, resor. Kaj sem mislila s tem? Ne glede na to, pravzaprav odkje prihajamo, je neko večinsko mnenje, se pravi tako strani podjetij, resorjev, socialnih partnerjev, večinoma, ne popolnoma soglasno, ampak je prevladujoče mnenje, da je vendarle za vajeništvo in za poklicno izobraževanje tisti glavni odgovorni pač šolski resor, se pravi ministrstvo in potem šole in šolski sektor v celoti. Zdaj, to je seveda neka naša tradicija, nek naš kontekst, v katerem smo, ampak seveda, ne, če se primerjamo z drugimi državami, potem seveda zlasti vajeništvo, če ne poklicno izobraževanje v celoti, je v domeni res tudi drugih resorjev ali so morda drugi resorji celo močnejši. Zdaj, to ni bila točka, ki bi jo kdorkoli želel pravzaprav v temelju spreminjati, ampak skozi dialog, skozi naše intervjuje in fokusne skupine se je izkristalizirala ta skupna potreba po tem, da je potrebno razmišljati o vajeništvu kot neki, pa lahko bi rekli verjetno tudi poklicnem izobraževanju, kot neki skupni nacionalni skrbi in če gledamo samo vajeništvo, se je oblikovala ta ideja, da se ponovno spodbudi diskusija o oblikovanju nekega zavezništva za vajeništvo, kar se je nekoč že poskušalo, pa ni uspelo. In seveda prevladovalo je mnenje, da je vendarle ustrezno za nas sistem, da ministrstvo nekako ostaja tisti, Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje, mislim, tisti ključni partner, vendarle je zakonodaja pod njegovim resorjem in tako naprej, ampak zlasti ministrstvo za delo zaradi njihove vloge pri poklicnih standardih kot članih strokovnega sveta, pa da jih je smiselno pritegniti sodelovanju. Če pa seveda mi želimo imeti močne partnerje, pa ne samo socialne partnerje v ožjem pomenu besede, ampak širše deležnike, vse, ki sodelujejo tukaj zraven, je seveda pomembno, da imajo vsi ti partnerji ustrezne zmogljivosti. Se pravi, tako znanja, kompetence, poznavanje sistema, podporo, celotno infrastrukturo za to. Mi smo ugotavljali, kakšne so te zmogljivosti socialnih partnerjev, kratek povzetek naših ugotovitev je tukaj, verjetno na nek način najšibkejši člen tukaj le so sindikati, tudi mi smo jih zelo težko pridobili za sodelovanje, sami, kadar smo uspeli z njimi spregovoriti, so poročali o tem, da so kadrovsko šibki in da pravzaprav v velikih segmentih poklicnega izobraževanja nimajo izdelanih stališč, neke lastne vizije recimo na tem področju. Omenila sem ministrstvo za delo, katerih stališče je, da poklicno izobraževanje, formalno poklicno izobraževanje in vajeništvo nekako ne sodi v njihovo pristojnost, da so bolj zadolženi za neformalno izobraževanje, izobraževanje, ki podpira aktivno politiko izobraževanja, tukaj pa nekako ne vidijo toliko svojega mesta, ne glede na članstvo v strokovnem svetu, ne glede na to, da s poklicnimi standardi praktično kreirajo vsebinski del poklicnega izobraževanja. Po drugi strani, Ministrstvo za gospodarstvo je bilo ves čas aktivno vključeno, ima interes za sodelovanje, pristojnosti vemo, da nima, ampak izkazalo se je skozi pogovore, da ne samo, da sofinancira določene javne naloge zbornic, ampak da zbornicami tudi tesno sodeluje in jim nudi podporo, tako da morda velja za razmisliti tudi o neki drugačni vlogi Ministrstva za gospodarstvo. Seveda zbornici, zlasti dve, obrtna in gospodarska zbornica, sta seveda ključni partnerici, prevzemata zelo velik del nalog, velik angažma, je seveda bil ves čas, ne samo skozi vse te projekte in vse to partnerstvo, o katerem ste že ga danes omenjali, ampak tudi z veliko konstruktivnega sodelovanja, oblikovanja rešitev in tako naprej, ampak seveda kadrovsko
relativno šibki. Zlasti, če to gledamo primerjalno z drugih državah, kjer zbornice so večji, močnejši partnerji, potem seveda imajo tudi precej močnejše kadre, ki lahko to svoje interese gospodarstva potem lažje uveljavljajo. Zdaj zanimivo je bilo, tudi podjetja, ki smo jih opravljali smo ankete in opravljali smo intervjuje, za vajeništvo je interes med podjetji, kot je interes za vajeništvo med dijaki. Tisti, ki so vključeni v njega, ga ne bi zamenjali za druge oblike šolanja, kar se mi zdi zelo pomembno sporočilo, ker vajeništvo nam ni uspelo zares zagnati, z izjemo morda 4-5 šol oziroma šolskih centrov, ampak interes je. Je pa res, da tudi podjetja sama nimajo toliko izkušenj, nimajo toliko znanja, kapacitet in se bojijo prevzeti večji delež odgovornosti, ki bi primerljiv z nekimi razvitimi vajeništvimi sistemi. Tako da naš zaključek in naši predlogi so šli v smer, da je potrebno seveda delati na krepitvi tega partnerstva še naprej, ampak morda ne si delati nekih iluzij, da bomo lahko razvili ta bolj dualni ali sodelovalni pristop, ki ga imajo germanske države na tem področju, po katerih smo se ves čas zgledovali, ampak morda je za nas bolj primeren nekaj, kar v mednarodnem okolju imenujemo participacijski model, se pravi model, v katerem je nekako tisti glavni kreator ministrstvo, ki je pristojno za izobraževanje, ampak z zelo jasnimi vlogami in močno vlogo vsemi partnerji in deležniki. Nihče se ni zavzemal, da bi zrušili sistem, ampak da bi ohranili temelje in krepili vendarle znotraj tega to participacijo. Zdaj, zanimivo je, na te predlogi morda, ki so tukaj napisani, boste rekli lahko, da so kontroverzni, da so problematični, ampak to so dejansko rezultati iz naših evalvacij. Socialni partnerji so zelo poudarili, da je potrebno okrepiti njihovo vlogo v strokovnem svetu in tudi drugih ustreznih organih, zlasti recimo odborih za poklicne standarde, da so malo slišani, da so preglasovani, čeprav se njihov glas tudi sliši. Drugo, kar in naš zaključek iz tega, da seveda socialni partnerji, ki sodelujejo, vsi, ki sodelujejo, zlasti recimo tukaj na strokovnem svetu, ki je konec koncev organ, ki kreira politiko, da morajo vsi te člani imeti ustrezne kompetence, ustrezne izkušnje, znanje in zelo pomembno podporo lastnih ustanov in je dobro, da so to ljudje, ki imajo tudi več odločevalske moči v svojih institucijah, ker potem lažje uveljavljajo svoje interese in se tudi potem neka raven komunikacije in sodelovanja lahko izboljša. Potem je pa še ena stvar, na katero verjetno tudi težko vplivamo, ampak zbornice so zelo dostikrat izpostavljale, da so šibke zaradi tega, ker ni več obveznega članstva in seveda tukaj so te finančne ovire. Mi smo pa z našo anketo ugotovili, da je zelo pomembno, da so podjetja, ki sodelujejo v vajeništvu in na splošno v izobraževanju, ki imajo tudi dijake in študente na pot, da so članice zbornic. Zbornice podpirajo vse, ampak lažje podpirajo tista podjetja in tudi lažje podjetja sama pridejo, so bolj zainteresirana, imajo več vajencev in tako naprej. Skratka, te spodbude bi bile zelo dobrodošle. Zdaj, tretji izziv je verjetno tisti, ki ga največ udeležencev danes tole najbolj pozna. Vprašanje, mi imamo naše programe zasnovane izjemno široko, z velikim deležem splošno izobraževalnih vsebin, to govorim primerjalno, z drugimi državami, tudi poklicni standardi, ki so podlaga programov, so zelo široki in to je lahko za vajeništvo na nek način ovira, ko je potrebno prenesti en večji del kurikula v podjetja, so se pojavile tukaj
težave, o tem je bilo verjetno največ govora, ne, teh problem tistih 50% in kako naj podjetja realizirajo vse cilje. In zanimivo je bilo, da smo skozi dialog prišli pravzaprav do predloga, da je treba tukaj narediti predmetnike, programe nekoliko fleksibilnejše in da je treba razmisliti o neki uvedbi bolj, bi rekla, trialnega modela, skratka, da je treba razmišljati, da lahko cilje iz katalogov znanja realiziramo ne samo v šoli in ne samo v podjetjih, čeprav je tam seveda treba realizirati največ ciljev, ampak tudi v medpodjetniških centrih. Medpodjetniški centri, vemo, lahko določene poklicne veščine izurimo, tiste, ki jih vajenci in dijaki v podjetjih ne moremo, hkrati pa seveda ohranjati pomen učnih mest, kar je bilo prej izpostavljeno, ker so to pač tista področja res avtentičnega učenja in tudi krepiti poglede na in znanje o tem, kako učenje v podjetjih poteka. Ne. To se je tudi ukvarjala ena skupina s tem in bodo še naprej, kasneje potem te stvari bolj natančno razložili. Zdaj, da zaključim zadnjo lekcijo, ki pa je nekako se izkazala skozi, bi rekla, skozi pregled teh evalvacij skozi daljši čas, da imamo mi pravzaprav do neke mere neusklajenost politik na področju izobraževanja, sociale in dela, kar je sploh z vidika vajeništva lahko ena ovira ali en izziv, ali pa morda samo informacija, kakšno vajeništvo mi pravzaprav zares lahko imamo. Status dijaka, vemo, da je v veliki meri socialni status. Tukaj vzadej je močna družinska štipendijska politika in jasno so povedali na Ministrstvu za delo, da če bi karkoli tukaj spremenili, če bi vajeništvo opredelili kot zaposlitev, je veliko tveganje za neko povečano ranljivost vajencev in njihovih družin. In to je pravzaprav nekaj, kar nihče ni želel in ne želi posegati. Po drugi strani, status dijaka je na nek način malce rečeno pod narekovaji delovni status. Vemo, da lahko delajo vajenci preko napotnic in nismo zasledili primere, smo gotovili, vajeništvo se, vemo, se finančno ne splača, ampak splača pa se seveda delati v podjetjih. Imamo vajence, ki so dopoldne vajenci, popoldne delajo preko napotnice. To seveda je ena zelo pomembna ovira, recimo za samo vajeništvo. Ampak to so stvari, jaz bi rekla, moja interpretacija je, da na nek način skoraj da teme, o katerih ne govorimo, na nek način skoraj da tabu teme. To je naš sistem, to je pravzaprav morda tudi moč našega sistema, države, blaginje in tako naprej. Tako da verjetno vajeništva izven te, bi rekla, bolj pošolane logike ne moremo razvijati. Pa ne moremo razvijati tudi zaradi tega, kar sem že prej omenila, neko našo mentaliteto, da je za poklicno izobraževanje neka ključna odgovornost na področju izobraževanja, kar se seveda vidi tudi na področju financiranja. Zdaj, v tujini seveda je jasno, da je vajeništvo nek dialog med javnim in zasebnim interesom. Ni samo država in javnost zainteresirala za njega, ampak tudi gospodarstvo samo. In to pomeni tudi delitev stroškov za vse to. Tudi tukaj nekako ni nekega močnega interesa, ki bi ga partnerji in deležniki izkazovali, da bi se te stvari zelo, zelo spremenilo. Nikoli ni nekako pravi čas za to. Skratka, zdaj pa še tisti res moj zadnji slajd, moj zaključek, zakaj nam po moji presoji socialnega partnerstva ni uspelo uveljaviti v celoti in zakaj tudi teh predlogov, ki smo jih oblikovali, ne uresničujemo ali še ne uresničujemo. Ker namreč, jaz bi rekla, da ta del projekta, ki sem ga ves čas spremljala, pri njem sodelovala
je proizvedel veliko rezultatov, na katere je, ne vem, smo lahko in CPI lahko izjemno ponosen, ravno zaradi tega, ker so zelo konkretni predlogi, kaj je možno narediti, in jaz si upam trditi, da so prilagojeni kontekstu, v katerem smo, a ne delati neke, recimo, revolucije, ker konec koncev to v šolstvu, ker tako velik sistem morda niti ne gre. Zdaj, po drugi strani pa vidimo, da se stvari na nek način zelo počasi premikajo. In če pogledamo, če mi dovolite, da malce pogledam še v zgodovino, v celotno obdobje, ko imamo v naši državi socialno partnerstvo. Ko smo to začeli razvijati v 90-ih letih, močno smo se zgledovali po germanskih sistemih, vi to zelo dobro veste, tisti, ki ste nekateri konec koncev tudi to skupaj še kreirali, in takrat se je naša nekak politika delala po tem principu, ki mu v primerjalni pedagogiki rečemo sposojanje politik. Skratka, učiti se od drugih, prenašati v naš sistem. Ampak v primerjalni pedagogiki vemo, da prenašanje rešitev iz enega konteksta v drugega ne uspe, ker je izjemno pomembno, v kakšen kontekstu prenašamo. In lahko se učimo od drugih, ampak moramo dobro poznati sami sebe in kaj pri nas deluje, da lahko to nekako uspešno prakso prenesemo. Iz teh naših evaluacij bi rekla, da smo do zdaj nekako spregledali dva pomembna vidika tega konteksta, v čem je drugačna Slovenija od, ne vem, Nemčije, Avstrije, Švice in tako naprej. Eno je ta mentaliteta, ki sem jo že omenila, drugo pa morda prešibke zmogljivosti kadrov, socialnih partnerjev in podjetij. To smo konec koncev pisali že v Belo knjigo 2011 in od takrat naprej tukaj, ves čas to ugotavljamo, ampak nismo tukaj uspeli recimo nekaj bistvenega spremeniti, da bi dejansko lahko takšen sistem pri nas uvedli. Potem smo vstopili v Evropsko unijo in vstopili smo v proces, ki ga imenujemo pri nas proces evropeizacije izobraževanja, se pravi prevzemanja nekih skupnih ciljev, iniciativ, orodij in tako naprej. In seveda tukaj se nam postavlja vprašanje, kako smo mi te stvari počeli. A smo jih delali samo zato, ker je bilo treba, ker smo za to dobili nekaj denar, ali je bilo to dovolj kritično narejeno, z dovolj presoje, ali je bilo na nek način prisiljeno, pa ne prisiljeno v tem smislu, da bi nam nekdo pištolo držal na glavo, ampak z bolj mehkimi mehanizmi. Jaz bi bila morda celo najbolj znotraj tega kritična ravno v primeru vajeništva, ker takšen način uvajanja vajeništva, kot smo ga imeli pri nas, v primerjalni pedagogiki imenujemo lažni prenos. Se pravi, napovemo neke spremembe, za katere smo kar precej prepričani, da nam jih ne bo uspelo rešiti, ker nismo pravzaprav dovolj pripravili terena za to in nismo dali dovolj kapacitet, denarja in vsega. Ne glede na to, vendarle vse te naše evaluacije kažejo, da to ni bila morda slaba odločitev, vendarle pa je treba zdaj nekako zavihati rokave in predvsem moja zadnja misel, zadnje nekako poziv bi bil, da bi zelo, zelo potrebovali večjo odzivnost političnih, se pravi na ravni politike in vseh, ki imate neko odločevalsko moč, da se te ideje prenesejo čim prej v prakso. Hvala lepa.